Alba za ptice. Bivamo po milosti ptic, ki so nam odstopile svoja gnezda še topla od kril. Zato se ne bojim leteti. Strah me je le zgodovine, ki beleži sestreljena letala natančneje od ptičjih padcev in briše iz spomina vladarice sveta. Ptice pred prvim poletom svoje otroke učijo govoriti besedo zemlja, zato da jim lahko pokažejo nebo.